RSA in tako naprej, tako za tehnike, kot tudi za zdravnike, celo z njim fokusom kot obvezno. Ne? In zdaj me zanima, kdo bo pa to plačal? A to plača država, če je obvezno po pravilniku? Tisti, ki so te izpite naredili, se jim priznajo, tisti, ki pa jih nimajo, imajo pa možnost z izobraževanji, z zelo usmerjenimi takšnim izobraževanjem in nekim končnim preizkusom, ta znanja pridobiti, oziroma bodo upošteni, legalizirati. Ja, ampak je obvezno, da imaš in da obnavljaš na 3 leta, prav imaš nek certifikat, imaš da to narediti. Da, obvezno je, da če nimaš... Če je obvezno, potem mora biti financirano, če je obvezno. Če nimaš polnih tečajev, potem prideš na ta del nekega, da rekel, vikend tečaja. Ne? Te stvari še moramo zfiniširati. Če imaš katerega od teh tečajev, potem prideš novi segment, ki ga nima. Se pravi, tisti, ki imajo vse tečaje, pokaže, da imajo vse tečaje in dobijo kruhico. In če jih nimaš, prideš na ta predvikend tečaj. Hočti, ja. Ne, se bom rekel, naj mi tle povezano. In tam še hočti. Ano, niste jajca poslušali. Pozdravljam, jaz sem Andrej Sluga, občina Krško.